Dobar dan, želim Maruša, z mano je vedno Anže. Vedno živjo. Še enkrat ti začni od bita do bita. Od bita do bita. Sam govor, nekaj tako razmišlja, daj sam probi. Vsak četrtek. Ko pa če rečem ok? To je pa stara fora. Če bi dodala, veš uno, kako imajo nič, nič, ena, nič, ena, ena. Ne, ne. Dobro, ne. V zunanjem svetu je oktober, ne? Oktober je tudi mesec kibernetske varnosti. Vsi zvesti poslušalci veste, da je oktober za odbito kot za ostale ljudi, ne vem, december, ko se ne moreš izogniti praznovanju, ker je pač kibernetska varnost tako zelo pomembna. In ne, ne bova nehala težiti, dokler se ne bomo vsi na svetu varno obnašali na spletu. In po tej oddaji upajmo, upajmo, da se bomo obnašali malo bolj varno, kot smo se do zdaj. Sicer pa ne bova sama, če prav razumem, Maruša. Pozdravljena. Od bita do bita. Najn gost pa najn kolega z multimedijskega centra RTV Slovenija, Aljoša Masten. Zakaj je pomembno, da se pogovarjamo o mesecu kibernetske varnosti? Najprej zato, ker se, to je proces, ki ga opazujemo nekje zadnjih 10 let, naša življenja pač vse bolj selijo na svetovni splet oziroma na internet in več kot smo tam prisotni s pomembnimi vidiki, kot so, ne vem, spletna banka pa naše vsakodnevne navade, bolj je pomembno, da se tudi na spletu varno obnašamo. Kakor če bi hodili po ulici goli in s šopom denarja v rokah, bi najbrž kasirali neke posledice. Takih neumnosti potem recimo ni dobro, če jih počnemo na svetovnem spletu. Tri epizode, kaj bomo predelovali v njih? Te tri epizode, to trilogijo, ne, smo si zastavili tako, da se bomo lotili brskalnikov, potem iskalnikov, kar ni eno in isto, ne, in na koncu še programom za prebiranje in pošiljanje spletne pošte. Tako je vsakdanje stvari skratka, ne? Res je. Ja. Aljoša, zakaj? Mislim, kaj pa je narobe z Gmailom ali pa Chromom ali pa Safarijem ali pa ne vem, kaj še poznam in dnevno uporabljam? Z njimi je nekaj narobe, z njimi pa tudi marsikaj prav, sicer jih ne bi tako množično uporabljali, ampak pač z vidika zasebnosti niso ravno koristni. Dobro, začnemo z brskalniki. Najprej iskreno, karte na mizo, kaj uporabljamo? Bom jaz začel, ker imam najslabši odgovor, sploh za oktober, sploh za mesec kibernetske varnosti, ker dejansko uporabljam tako na telefonu, kot na tablici, kot na računalniku, Googlov Chrome. No, jaz nisem daleč od tega, tudi jaz uporabljam Chrome, zato ker sploh ni slab brskalnik, ampak načeloma je moja prva izbira Mozilla in druga izbira je Brave. Jaz uporabljam večinoma na računalniku Chrome, na telefonu Safari. Tudi zato, ne, ker sem tako vajna, spet smo pri tem, kot sva že začela sezono, da je vse stvar navade. Navade je pa težko spreminjati, ampak imamo bolj varne možnosti. Najprej pa, kateri brskalnik uporabljate vi? Ja, se največ uporabljam Google Chrome. Google Chrome, Facebook je bolj malo, YouTube in Instagram. Porabljam samo Google, tako da. Ja, Chrome največ, ker imam Android, ne. Nisem na iOS-u. Chrome pa Mozilla. Chrome. Brskalnik je pa Mozilla, porabljam Mozilla, no. Pa še... Kaki lepi odgovori. Poznate še kakšen drug brskalnik od tega, ki ga uporabljate? Ja, poznam Bing, na primer. Poznam še, če se ne motim, najdi.si. No, niti me ne zanima, pa še ja uporabljam, za druga se ne. Poznam Yahoo, recimo, tema. Google Chrome, kva so pa še, Firefox, to je to, no. Firefox je, in to je bolj to. Opera, Safari, Explorer. Edge, Chrome, Safari, ne vem. Velikih je. Tina Šoln je raziskovala na terenu, gremo zdaj na delo, iščemo predvsem bolj varne alternative obstoječim brskalnikom. Preden pa se lotimo alternativ, ali jo še malo osnov, kaj točno je brskalnik? To je računalniški program, s katerim si lahko ogledujemo spletne strani, se pravi, deskamo po spletu, kot se reklo leta 95.
se vozimo po kibernetski avtocesti. Tako, ja. Tako. V bistvu bolj točno, brskalnik je program, ki ima v sebi brskalniški motor, ki predeluje HTML kodo in jo predstavlja na način, kot jo mi poznamo, to je spletna stran. Zakaj brskalnik ni iskalnik oziroma zakaj to vsi zamenjujejo? Najbrž zaradi posrečnega termina. V osnovi pa pač brskalnik je neka okvir, v katerega lahko stlačimo iskalnik, ki je spletna stran. Se pravi, v Mozilli odpremo iskalnik Google, ki je spletna stran in z njo poiščemo neke druge spletne strani. Kakšne informacije vse ponuja brskalnik? Itak ve vse o nas, ampak res pozna uporabo vseh naših strani, če pa tako vestno, na primer, brišemo zgodovino? Ja, odvisno na kakšen način ga uporabljamo. Vsekakor vse te pomembne podatke vnesemo skozi brskalnik. Če smo pošiljali spletno pošto 20 let, smo 20 let jo vnašali v brskalnik. Pač večino stvari, ki jih počnemo na svetovnem spletu, dejansko počnemo skozi brskalnike, zato enostavno skozi njih kanaliziramo samega sebe, svoje možgane in svoje najbolj ključne osebne podatke. Lahko sprejmemo neke ukrepe, s katerimi lahko količino teh podatkov zmanjšamo, ampak potem se treba s tem dejansko ukvarjati. Če hočeš, da malo manj podatkov pošiljaš, kot si rekel, ja, je treba imeti že spet spremenjene navade in pa ukvarjanje, kar je najljubša beseda, ko človeku hočeš pojasniti, da je možna tudi večja zasebnost na spletu. Samo se bo treba malo ukvarjati. In ker se sliši dovolj strašljivo, da so naši možgani v našem in njihovem brskalniku, gremo zdaj to poskušati spremeniti navade, torej iščemo alternative. Koliko brskalnikov imamo, kakšni so, kateri so bolj varni, kateri nevarni, kaj naj uporabljamo in zakaj? Če se pogleda nek seznam brskalnikov, ki obstajajo, oziroma ki so obstajali, je dolg blizu 300 imen, tako da to je na videu eno nepregledno morje, ampak ta slika je precej zavajujoča, zato ker v resnici jih je v praksi zelo malo, v smislu, da jih lahko razvrstimo v tri večje družine in da je v praksi samo ena ta družina zares prevladujoča. Trije tisti motorji, ki spreminjajo HTML kodo v spletne strani, so danes zares relevantni. Prvi je Blink, ki je povezan oziroma na katerem temelji Chrome, potem imamo Gecko, na katerem temelji znane Mozilla Firefox in na koncu imamo WebKit, na katerem temelji Safari. Ampak, če pogledamo tržne deleže, lahko nekako rečemo, da svetovni splet brni na enem samem motorju, to je Chrome, ki zaseda že več kot dvetretinski tržni delež. Sploh, če dodamo v sliko še mobilne naprave, se to še poveča. Konkurenca je na drugem mestu je pri komaj 10% Mozilla, vse ostalo se pa drenja pod 10%, tako da takšna v bistvu dan danes slika, da gre svetovni splet naproti enoličnosti. Ja. Ne, potem vdaj bo vse drugače. No, pa treba je še dodati, ne, da te motorji, ki jih Aljoša omenja, sicer se sliši, kot da so res trije popolnoma različni, ne, ampak gre dejansko za to, da Gecko mogoče še nekako stoji na svojih nogah, ne, medtem ko je pa Blink, tega, ki zdaj Google uporablja za Chrome, zrasel iz WebKita, ne, ki ga je pa začel Apple za Safari. Ne, tako da tudi te tri velike družine, gremo reči, da sta saj Blink pa WebKit nekako, ne bom rekel glih brata, ne, ampak vsaj bratranca, no, na tej točki mogoče. Ampak ja, so pa v bistvu številke kar zastrašljive, tako je Ljoša lepo povedal, te tržne deleže, pa še en udarec je bil pred kratkim, ne, do nedavnega je Microsoft, ne, ki je bil včasih eden večjih igralcev, vsi se spomnemo tistega EA modrega, ne, Internet Explorerja, je imel svoj motor, ne, potem so pa pred kratkim, mislim, da celo letos so obelodanili, da bojo pa tudi oni nekako prišli na Chromium, se pravi na ta Chromov Blink motor, kar pomeni še malo manjšo konkurenco, ne, tako da če smo prej saj imeli ta nek Internet Explorer 7, ki smo ga vsi gledali na službenih računalnikih, ne, ko bo tam enkrat Edge, ne, to je ta nov Microsoft brskalnik, ki je zadnjih par let aktualen, je tudi ta v bistvu samo, gremo reči pa, daljni bratranec, ne, Chroma. Kaj mora imeti dober brskalnik? Lahko to uporabniki sami prepoznamo, vidimo, se odločimo? To je odvisno od okusa, odvisno, kaj utemeliš pod dober brskalnik. Odvisno, kaj od njega hočeš. Recimo, meni je dobro, če se lepo sinhronizira prek številnih naprav. Meni je dobro, če je zasebno naravnan, to ne nujno velja za čisto vsakega. Če ima
na voljo ogromno razširitev, s katerimi si lahko prilagodiš svojo izkušnjo. To so zame nekatere ključne funkcionalnosti, spet drugi bodo, ne bodo preživeli brez nalaganja zavihkov v neka drevesca, kot je to mogoče na Vivaldiju. Spet tretji se bodo besno kregali po spletnih forumih, zato ker recimo se YouTube v Mozili za odtenek daljše nalaga kot v Chromu, ampak kar se mene tiče, če pogledam vse te tri ta glavne iskalnike, kot za poprečen uporabnik ne vidim neke bistvene razlike. Vsi svojo funkcijo opravljajo. Če greš na svetovni splet in odpreš neko spletno stran, ti bo Safari, Mozilla, Chrome, vsi ti bojo to delo dostojno opravili. Ampak najpopularnejši je torej Google Chrome. Ni nujno najboljši. Kaj mu manjka, zakaj se bomo sploh pogovarjali o alternativah? Kaj je narobe z njim? Ja. Večno vprašanje, ko se pogovarjamo o Googlu. Ne? Ja, in ta njihov temeljni poslovni model, ki temelji na pridobivanju pač podatkov in informacij. Ne? Bi pa še to omenil, no, ta neka prevlada Chroma, zdaj tukaj sedimo leta 2019, ne, zgleda kot nekaj samoumevnega, ne, vsi ga poznamo, ne. Jaz se pa spomnim tega prehoda, ko je Chrome prvič prišel, ne, ko je v bistvu kraljevala Mozilla, ne, saj za nas normalni ljudi, ki res ne prenesemo Internet Explorerja. Potem se je pa nekako Google odločil, da bo imel svoj brskalnik, ne, in je treba tudi povedati, da je zelo malo podjetij, ki so zmožni sploh razvijati, a ne, svoj brskalnik, ne, zato tudi vidimo, da so te motori se nekako kar malo podajajo, so odprtokodni, tudi alternative, ki bomo danes predstavili, marsikdaj slonijo potem na motorjih, ki ga mogoče tudi Chrome uporablja. Ne. Tako, hočem samo povedati, da tako kot operacijske sisteme, ne, tudi brskalnik, to je zelo zahtevna naloga, to tisoči programerjev sedijo in nekaj počnejo, zato da vse dela, ker dobesedno se priklapljaš na cel svetovni splet. In kot vemo, ta ni mejhen. To je prva reč, ne, in če hočemo, da se vsaka spletna stran, tako kaj Aljoš rekel, dostojno odpre, ne, res zahteva ogromno enega truda. Hočem sem povedati, da te alternative, ki so, če bi bilo toliko preprosto narediti dober brskalnik, ne, tudi nezasebnostno naravnan, bi jih bilo veliko, veliko več, ne, ker bi ga lahko vsak v garaži sprogramiral. Ne. To je predvsej smiselno, kar si povedal, in to je eden ključnih problemov sodobnih brskalnikov. Dejansko rabiš eno močno ekipo, ki je posvečena razvoju in popravljanju vsake kakršnegakoli brskalnika, kot tudi njegove izvorne kode. Veliki brskalniki to načeloma imajo in so zato načeloma precej varni, ne pa popolnoma. To pa je potem problem manjših brskalnikov, ki se ponujejo kot alternative. S tem se lahko hitro ustvari začaran krog. Manjši brskalniki, ki so kao alternative, ampak imajo malo uporabnikov, zato se skozi njih kanalizira malo denarja, imajo majhno ekipo in njihovi popravki in osvežitve so zato ali počasnejši ali pa slabši in zato postajajo vedno bolj marginalni. In zato se lahko vsak, ko izbira svoj brskalnik, se mora vprašati, ali je za njim dovolj močna ekipa ljudi, ki ga razvijajo. Ker če ni, je to potencijalna varnostna luknja. Odbita dobita. Dobro, alternativa je beseda dneva, dajmo zdaj narediti seznam na primer petih dobrih alternativ in primerjavo med njimi. Kje začnemo? Alternativa je zanimiva beseda, zato ker Mozilla in Firefox ni ravno alternativa, čeprav pri 10% že postaja indie in hipster. Kar je kar grozno slišati te procente, ne, oziroma odstotke, ker jaz se spomnim časa, ko je bilo tako, valjda si na Firefoxu. Daleč so padli, ampak še vedno, če pogledamo pač ta Firefox, dejansko je to dober brskalnik, poln funkcionalnosti, poln razširitev, lahko si ga prilagajaš praktično kakor hočeš, lepo se sinhronizira prek naprav in za njim stoji zelo močna ekipa razvijalcev in programerjev in še širša ekipa, neka armada ljudi, ki zastonj in prostovoljno ustvarjajo popravke. Še kar je mogoče najpomembnejše, odkar se je Chrome malo svižil z vedika zasebnosti in odkar Mozilla čuti, da je v nekem upadu, se je začela profilirati z vedika zasebnosti, kar pomeni, da v zadnjih nekaj letih dela vedno več popravkov v smeri tega, da nas uporabniki zaščitijo, medtem ko Chrome tega ne počne. Zaščitijo podarjem predvsem vedika zasebnosti, ker Chrome je varnostno vrhunski. Tako da, kaj počne recimo Mozilla? Že sama po sebi, brez da bi jo karkoli razširil, blokira recimo piškotke tretjih strani. Čuden termin, ampak načeloma, ko si na neki spletni strani, se načeloma hočeš pogovarjati z njo in podatke daješ njej.
Zelo radi pa se prislinijo neke tretje strani, ki tudi hočejo vaše podatke in načeloma po nekaterih raziskavah so ti piškotki tretjih strani na več kot 90% spletnih strani, sploh tistih na top milijon najbolj obiskanih. In ti piškotki so načeloma tisto, kar nam sledi in kar nas spremlja, ko hodimo spletne strani na spletno stran, nas profilira in v bistvu ugotavlja, kdo smo. To Mozilla odstranjuje. Kaj še, da bi karkoli namestil, ne? To mislim, da je tukaj. Ne, zato so se oni tudi zelo res začeli profilirati kot tisti brskalnik, ki pa stavi na zasebnost. Ne. Pomembno se mi zdi tudi, da piškotke tretjih strani ne blokira kar tako se povprek, ampak poskuša se stvariti seznam tistih piškotkov, ki se kao ne lepo obnašajo, kršijo pravila dobrega obnašanja na internetu, tisti, ki ti invazivno sledijo. Medtem ko marsikateri brskalnik, ki se prodaja kot zasebni, blokira kar vse povprek, kar v bistvu ni dobro za dobro delovanje interneta. Ampak Mozilla sama po sebi še vedno ni zares vrhunsko zasebna, zato vedno priporočam, da se, če že uporabljate Mozilla, uporabljate tudi razširitve, kot je recimo NoScript ali pa uBlock Origin in še nekaj podobnih. Bomo vse te stvari zapisali v zapiske, da boste lahko prebrali in pogledali podrobnosti. Drugi je Brave. Aljoša, praviš, nakratko je to Chrome brez Googla? Tako ga vsaj avtori prodajajo. Chrome ima to v navednicah prednost, da je odprtokoden, se pravi temelji na projektu Chromium, katerega kodo si lahko praktično vsak pod nekaterimi pogoji vzame in razvije svoj produkt. To so oni storili in trdijo, da so odstranili vso kodo, ki kliče domov Mountain View. Vprašanje, če so to res naredili, to prepuščen strokovnjakom, se kakor oni to trdijo. In kar je še dobro je, da so v to kodo sami dodali en kup varnostnih bombončkov. Nakratko povedano, integrirali so nekatere razširitve, kot je recimo Privacy Badger. Brave blokira piškotke tretjih strani, omogoča blokiranje tuj skript in vse to je mogoče prilagajati za vsako spletno stran posebej, kar je tudi dobro, ker na nekaterih stranih pač hočeš za funkcionalnost videti YouTube video, na nekaterih pa pač nočeš nekih dodatnih JavaScript in tako naprej. Ja, točno to, ker te skripte pač včasih dejansko pridejo prav zato, da stran, ki si jo obiskal, funkcionira tako, kot je bilo mišljeno. Ne? Potem pa imaš te razširitve, ki dobesedno zlomijo te spletne strani in se kaj tudi ne pokaže. No? To je zdaj zelo ekstremen primer, ampak ne gre zdaj samo za sledenje in piškotke, včasih gre dejansko za funkcionalnost strani, ki se jo pa ponovada tudi kako drugače speljati. Ja, zelo pogosto gre za funkcionalnost strani, no, sodobne spletne strani dejansko temeljino na raznih flashih in javascriptih in silverlightih, ki nam dajo neke dodatne funkcionalnosti in nam povečajo udobje v bistvu in estetiko, ne, spletnih strani, ampak so hkrati tudi velik vir udorov v zasebnost in tudi velik vir zlonamerne kode. Ogromno okužb pride ravno prek JavaScripta in podobnih. Hkrati pa, ker hočemo tudi marsikaj videti, Brave na srečo omogoča, da lahko na vsaki spletni strani po svoje naštimaš, kaj ne se ti prikazuje in kaj ne. To je dobro. Brave na nek način, njegova pozitivna stran je, da se zaveda, da spet tudi oglasi niso sami po sebi nič slabega. Na nek način omogočajo delovanje svetovnega spleta, kot ga poznamo. Je pa vprašanje, kako invazivni so ti oglasi in pač Brave je poskušal ustvariti nek sistem, ki naj bi bil alternativen. Ta sicer še ni delujoč, in ko bo delujoč, bo opcijski. Kaj pa oni v bistvu naredijo? Tuje oglase prelepijo z lastnimi oglasi, ki so kao neinvazivni in pri tem se dobiček od tega oglasa deli na več strani, med drugim tudi uporabniku v obliki žetonov BAT in te žetone lahko potem uporabnik ali ohrani ali pa ne vem, jih podare naprej, z njimi nagrajuje druge ustvarjalce in tako naprej. Ta pristop je naredil tudi na precej kritik. Mislim, smiselno, ker ukvarjajo se z oglasnim biznisom in lepijo svoje plakate čez plakate drugih, kar ni ravno lepo. Ja. Kot tretjega pa bomo omenili Iridium, ki je pa bolj fundamentalističen, če prav razumem, kar se zasebnosti tiče, ne, kot Brave. Nekoliko bolj fundamentalističen, no Iridium na kratko opisal kot Brave brez tega oglasnega sistema lepnja. No, tako. Faj nadaljujemo to verigo. No, imajo pa tudi oni trdijo, da so odstranili so kodov, ki kličejo domov v Google,
Našteli so pač en kup nekih varnostnih dodatkov, kot ne vem, boljše RSA ključe z boljšo enkripcijo, pa bolje izveden WebRTC, to je standard, ki omogoča komunikacijo v realnem času po domače video in audio v spletnih straneh, blokirajo vse piškotke tretjih strani, vse take standardne zadeve, ki jih v bistvu opaziš pri večini teh brskalnikov, ki se oglašujejo kot zasebni. No, oni imajo zares dolg seznam. Iridium, sem danes prvič slišala, varen, zaseben, tudi dovolj hiter in dovolj lep, je moje vprašanje. Lepoti mogoče tukaj, že spet vedno je to od človeka odvisno, ampak ja. Aljoša? No, meni je vseeno, tudi če je bil oblikovan kot krompir, važno, da mi predvaja spletni strani, kot je treba. Ok. Ja. Naslednja točka je številka 4. Ja, in to je Safari, ki je pa Apple-ov brskalnik. Ironično. Ironično, da smo, mogoče bo marsikomu čudno, da smo uvrstili Safari na to alternativno, na listo tako imenovanih alternativnih in zasebnih. In kar je razumljivo, ker prvič Apple je sodeloval v programih ameriške agencije NSA, kar ni lepo. Ima tudi zgodovino nekih varnostnih incidentov in je logično, da je previden uporabnik sumničal do Safarija. Ampak tudi Apple se je v zadnjem času začutil ta trend, da je vedno več povpraševanje po zasebnosti in se poskuša na tak način profilirati tako naproti Facebooku in Googlu, pa tudi Microsoftu, ki ga zadnje čase malo lomi na tem področju. Plus, da Apple, glede na to, da služi večino svojega denarja iz drugih virov, ni ravno odvisno od industrije oglasov in nima zares velikega interesa nam slediti, tako da je že z neka tehničnega vidika bolj primeren in v zadnjem času je izvedel par ukrepov, ki kažejo, da dolgoročno je morda legitimen na področju varovanja zasebnosti. Napovedal je tako imenovano vojno jemanju tako imenovanih prstnih odtisov brskalnika, se pravi, ko vam nek vtičnik pobere podatke, kako se prikazuje zadeve v vašem brskalniku, kakšne ločljivosti imate in tako naprej, kar pomeni, da vas lahko samo prek brskalnika, prej da bi poznal vašo IP kodo, prepozna. Nadalje Safari spet je sprejel kup ukrepov za preprečevanje sledenja uporabnikov prek različnih spletnih mest, kar so recimo neki okrancljani URL-ji, po domače, če kliknete na neko povezavo, vam v URL doda neko dodatno kodo na koncu, ki pove, odkot ste prišli in še nekatere druge podatke. Vse to je vključil celo v svoj standard, se pravi v svoj motor in napovedal, da bo strogo kaznoval kogorkoli, ki se bo poskušal izogniti vsemu temu. To je v bistvu en velik iztegnen kazalec Googlu in Facebooku in tako naprej. Tako da s tem svojim standardom in s tem napredkom na tem področju, mu rekel, je postal resen igralec. Za konec, ne, poleg brskalnikov, zdaj smo jih par našteli, če gremo mimo Googla, bi omenili pa še, a je to sploh brskalnik, zadnja točka, Aljoša, a Tor je brskalnik, tako bom vprašal. Spletne strani prikazuje, ne? Če prav marsikaj se bo vprašal, če jih res prikazuje ali pa dobijaš diapozitive z svetovnega spleta. No, Tor bo marsikateri strokovnjak mirne duše označil kot najbolj varen in najbolj zaseben brskalnik, ampak hkrati tudi pokaže, kakšni minusi so, če se hočeš zares zaščititi, bi si postaneš precej krmižljav puščavnik. Zato, ker pač Tor je brskalnik, ki je neke vrste trdnjava, ima izklopljenih kup funkcij, ki so potencialno nevarne, ki potencialno obdirajo zasebnost od raznih vtičnikov in flashov in tako naprej. Kaj to pomeni? Ne moreš pogledati YouTube posnetka? Zelo težko. Oh, wow. Zelo težko. Mislim, ravno preko Tora se ne priporoča gledanje video posnetkov. Ja, no, video kaj, je sploh. No, kaj je Tor? Tor je v bistvu okleščena različica in okrepljena enačica, Mozile, ki omogoča brskanje pod kojenovanjem temnem spletu, se pravi spletu, ki ima končnico Onion in je v bistvu omrežje računalnikov, preko katerega pošljete signal, da ga skrijete, da nekako skrijete podatke o izvoru. Ravno zato deluje zelo počasi. Tako da, če se hočeš res skriti, uporabljaš Tor, ampak potem je boljše, če greš malo ven, pa greš, prebereš kako knjigo in tako naprej. Maruša in Anže. To sva mi dva. Hitrejša od spektruma. Za konec. Če uporabljaš Chrome, Mozilla, lahko Safari,
gremo odmisliti Tor za ta trenutek. Ne, mogoče tudi Iridium. Sploh tisti, ki so na Chromiumu, so ponavadi kompatibilni z razširitvami, recimo od Chroma, tudi Mozilla ima svoje razširitve. Joša, kaj potem ti uporabljaš? Katere razširitve uporabljaš, pa bi jih priporočil ljudem, če bi hotel Chrome narediti saj, gremo reči, eno stopnjo bolj zasebnega? Ironija je, da Chrome uporabljam predvsem, ko mi te zasebnostni vtičniki na Mozilli spletno stran toliko zlomijo, da se mi ne da spreminjati nastavitev in enostavno skopiram URL v Chrome. Ne hitro pogledam se skupaj v Chromu. Načeloma pa, kar se tiče razširitev, najprej ljudem priporočam, naj bodo pri njih zelo previdni in naj imajo samo tiste, ki jih res nujno rabijo, ker to je pač ena še dodatna površina za prvič za hekerski napad, kakršenkoli oblike, ker jih je ogromno zelo namernih, se pravi, so sami po sebi tisti, ki pošiljajo podatke naprej. V bistvu si sam sebi zlodil virus. Yeah. Kar se tiče zasebnosti, mislim, jaz osebno najviše uporabljam NoScript, ampak dober so še recimo uBlock Origin, ki... A tukaj dajmo omeniti, uBlock Origin, ne uBlock. Tako. To bom, zdaj še enkrat bom to rekel, uBlock Origin, tista origin beseda mora biti zraven, ko si nameščaš to razširitev, no, sorry. To nekako strenjuje oglase in se hvali, da je zelo sloka zadeva, kar pomeni, da porabi precej malo računske moči in ne upočasnjuje nalaganje strani. Dober paket, recimo Privacy Badger, ta je dober potem, ker ne, spet ne blokira kar vseh sledilcev, ampak poskuša izvohati z neko kao pametno kodo, kateri so tisti, ki so res zelo namerni. NoScript je tisti, ki ti omogoča. Prek NoScripta lahko nastavljaš, katere vtičnike Java in Flash tudi spletna stran prikazuje. U-Matrix pa je bolj napreden omogočevalnik kontrole tega, kaj vidiš na spletni strani iz vseh možnih vidikov. Vse v zapiskih. Še nekaj je pametno priporočati, da brskalnike menjavamo, da imamo za določene spletne strani določene brskalnike ali ne? Več brskalnikov, kot imaš, večja je potencijalna luknja, s katero ti lahko zelo namerne že zlezejo noter. Je pa dobro imeti več brskalnikov že z tega vidika, če jih seveda redno posodabljaš, že z tega vidika, da s tem malo spremeniš tvoje nastavitve in te težje identificirajo. In drugič, za recimo enega uporabljaš za res občutljive zadeve, se pravi tam občutljive logine. In, naprimer spletna banka? Recimo. Enega za bolj lahkotno brskanje. Naprimer Facebook? No, karkoli že definiraš kot lahkotno brskanje, če si se dovolj previden, si nekako razdeliti tvoje početje na spletu, glede na to, kako občutljivo je. Hotel sem dodati malo pač dušebrižniško, ne? Menjava brskalnika sama po sebi pomeni, da namesto tega, da hodiš po ulici go in z kupom narja v rokah, si pač oblekel gate. Kar pomeni, da mora biti to v sklopu dejansko zavedanja, kakšen problem je zasebnost danes na spletu in kakšen problem bo šele v prihodnosti, ko bo itak vse na svetovnem spletu. Tako da preko se začneš ukvarjati s tem in se zavedati, kakšen problem je, prej se bo to samo od sebe pronicalo na vse ostalo področja, ker se tudi mora izboljšati varnostne prakse, sicer sama menjava brskalnika ne bo kaj dosti pomagala. Aljoša Masten, hvala, da si se oglasil. Najlepša hvala za povabilo, kolega. In se vidimo prihodnji teden v tem studiu z novimi alternativami. Po brskalnikih se lotimo, kaj smo rekli? Iskalnikov. Iskalnikov. Dobro, se veselim. Medtem se bom poskušala navaditi na kaj bolj varnega. Zbomaruša na Toru. ampak dajte še vi, no, se poskušati navaditi na kaj novega, na kakšno od bolj varnih izbir. Napišite nama, kaj uporabljate, zakaj ravno tega, komentirajte, ocenite, všečkajte in delite Odbita dobita. In vse oddaje Odbita dobita so na val202.si pošeljnica Odbita in pa hvala vsem, ki nama dajete ocene v Apple Podcasts. In pa zelo, zelo priporočava en odličen članek od Aljoše, ki je bil povod za tole trilogijo, ki ga najdete v zapiskih in pa na MMC-ju. Čau. Čau. Nasvidenje.